Dober večer, dobri ljudje, in pozdravljeni v oddaji Večer v kavarni Hajek. Tokrat bomo govorili o vlogi mladih pri ustvarjanju blaginje in kako se odzivajo na izzive sodobne postmodernistične družbe. Nocoj je z mano vplivnica, ustvarjalka vsebine na družbenih omrežjih in mlada političarka, gospodična Zala Klopčič. Zala, pozdravljeni v oddaji Večer v kavarni Hajek. Lepo zdrav. Poglej, če pustiva aktualno dnevno politično dogajanje v Sloveniji, pa se ozreva malo na zadevo, ki se tiče in Slovenije in Evropo, to so problem ilegalnih migracij, ki je velik problem, bom rekel, sodobne Evrope. Tokrat ne gre za običajne migracije, to so bolj socialne migracije, nekakšen socialni turizem. Kako ti kot mlada oseba gledaš na ta problem? Dobro ste povedali, ne? To niso klasične socialne migracije. To se meni osebno, kot neki mladi punci, zdi trenutno zelo pereč problem. In jaz, na primer, jaz grem zjutraj na faks v Ljubljano, živim v okolici Ljubljane, se odpravim na avtobusno postajo in velikrat se zgodi, da že ob 9. uri zjutraj na postaji čaka skupina 4 mladih fantov v letih med 20 in 25 let in seveda se zaston pelje na avtobusu, ne? Ker jih noben ne upa, tudi če pride gor slučajno kontrolor, se noben ne upa nič reči, ti jih vrš dol, kot se to zgodi se seveda drugim. Bi ga takoj označil za kakšnega rasista ali pa nacista. Seveda, tisti, ja. Ne? In seveda, na avtobusu se obnašajo tako, da ti je tako jasno, da mogoče niso vseeno prilagojeni glih na ta naš okoliš, ne? Bulijo mlada dekleta, kaže na njih s prstom in jaz se pogovarjam s svojimi sošolkami na faksu. Od takrat, ko je bilo tisto posilstvo na Vilharjevi, punce hodijo okrog s solzivci, ne upajo si več same ven, starši jih ne pustijo domov in jezna sem na to vlado, ker nič ne naredi, da bi zaščitila svoje državljane. Odstranjuje ograjo na meji in ne poskrbi za varnost državljanov in državljank. Zdaj si pa pogleva, kaj je o škodi, ki jo ilegalne migracije povzročajo nacionalnim ekonomijam, povedal najnocojšnji gost na daljavo, to je Mitja Jeršič. Evropski politiki na že vsaj kakšno desetletje prepričujejo, da so migracije ključne pri reševanju demografskih težav Evropske unije. Se pravi zaradi tega, ker evropske ženske rojevajo premalo otrok in imamo zaradi tega premalo delavcev, bomo pač uvozili ustrezno škoto oziroma ustrezno število migrantov, ki bodo ta manko nadomestili. Pri tem pa evropski politiki uporabljajo zelo zanimivo retorično zanko. Takole rečejo. Nezakonite migracije in zakonite migracije dajo v en koš, kot da je to vse ena skupna problematika migracij. A ni tako. Seveda potrebujemo migracije, ampak potrebujemo zakonite, dokumentirane migracije, kjer delodajalci sami pokličejo delavce in jim uredijo dokumente, se pravi migracije, kjer imamo usposobljene delavce z veščinami, ki jih delodajalci potrebujejo. Na drugi strani pa so nezakonite migracije nekaj povsem drugega. Se pravi, gre za migracije, kjer ljudje prihajajo v Evropsko unijo nezakonito, nedokumentirano. Taki ljudje imajo ponavadi zelo slabe delovne navade, nimajo ustrezne izobrazbe, niti ustreznih veščin, niti nimajo nikakršne želje oziroma volje, da bi se asimilirali v kulture, v kateri živijo. Boste rekli, ja, to je pa rasizem. Ja, ni, zaradi tega, ker obstajajo empirični podatki, da je temu tako. Zadnja študija Nizozemskega raziskovalnega inštituta je pokazala, da nezakoniti migranti na Nizozemskem državo stanejo 425 000 evrov, odkar so prišli v državo. Medtem ko pa afriški migranti Nizozemsko državo stanejo 625 000 evrov. Na drugi strani, kar je pa zelo presenetljivo, pa japonski in ameriški zakoniti migranti v državo neto prinesejo 625 000 evrov. Se pravi, toliko, koliko migranti stanejo, zakoniti migranti prinesejo. Se pravi, seveda potrebujemo migracije. Zdaj, treba je povedati, da seveda, če nekdo zaprosi za mednarodno zaščito in je do nje upravičen, seveda takšnega človeka moramo sprejeti v Evropsko unijo, ampak tukaj se pogovarjamo o nezakonitih migracijah, o zavrnjenih migrantih. In jasno je, da politična retorika
sili v to, da bi čim več teh nezakonitih migrantov ostalo v Evropski uniji z izgovorom, da potrebujemo delovno silo. Ja, do česa bo takšna politika privedla? Do popolnega kolapsa tega sistema socialne države, ki ga imamo v Evropi in na katerega smo tako ponosni. In kaj se bo na koncu zgodilo? Leve stranke, katerih osnovni politični program je vedno bil, da se socialna država krepi, da se širi, bodo poskrbele za to, da bo evropska socialna država doživela popoln kolaps. Zala, ti si predstavnica mlajše generacije. Ne bom te sprašval, koliko let imaš, ker tukaj smo džentlemeni in ne sprašujemo deklet in žena, koliko so stare. V glavnem, si predstavnica mlajše generacije, tako imenovane generacije Z. Nekateri pravi tudi generacija Y. Za to generacijo mi drugim značino, saj tako ugotavljajo strokovnjaki, da bi ta generacija posameznik si ima željo, da uresniči svoje podjetniške ideje. V Sloveniji pa se zdi ni tako. Želja mladih je, da bi bili nekakšni aktivisti v nevladnih organizacijah. Ja, jaz upam, da je to res prava informacija, ki jo imate, da si mladi želijo biti podjetniki in uresničiti svoje podjetniške ideje. To je dobro, ne? Ja, to je super, ampak se bojim, da to ni tako. Mogoče je, mogoče na slovenskem podeželju, ampak v centru Ljubljane, kjer sem vsak dan, res ne opažam tega. Ravno zadnjič hodim mimo parlamenta in tam inštitut 8. Marec daje izjavo, to je bilo zdaj, ne vem, 2 dni nazaj, nikakovač seveda v spredju, in tam stojijo sami mladi, ne vem, moje starosti, pa mogoče malenko starejši, ne čez 30, ne pod 23. In moje prvo vprašanje je bilo, kaj toliko mladih dela ob 11. uri pred parlamentom in daje izjave. Torej, moj point je, da imamo v Sloveniji veliko enih NVO-jev, nevladnih organizacij, ki v bistvu s svojimi aktivističnimi dejanji dobesedno zastrupljajo mlade možgane. In se bojim, kam nas bo to pripeljalo. To govorim seveda o inštitutu 8. marec, danes je nov dan, Legebitra in tako naprej. Zala, zdaj te bom pa citiral eno malce provokativno izjavo ameriškega ekonomista, star je že 93 let, je predstavnik avstrijske ekonomske šole, kaj je povedal o novih generacijah. On pravi takole. Vsaka nova generacija je vdor mladih barbarov v civilizacijo. Treba jih je civilizirati, preden bo prepozno. A lahko komentiraš malo to izjavo Tomasa Sowla? Zdi se mi, da je želel s to izjavo povedati, da so mladi zelo dovzetni za to, da jim mogoče kdo usili ali pa usili svoje mnenje, na primer. Torej, mladi se izobražujemo in takrat smo najbolj dovzetni za kakršnekoli indoktrinacije. Zaradi tega je zelo pomembno, da že zgodaj nam upeljajo prave moralne vrednote, kot je na primer ljubezen do domovine, krščanstvo, vrednota kot družina. To so seveda po mojem mnenju prave vrednote. In zato nažalost tudi razne aktivistične organizacije, kot je tudi Legebitra na primer, ki že v šole in vrtce upeljuje svoje razne knjižice, kjer v bistvu mlade spreobračajo v to, da bodo pač nekako odprti tej novodobni ideologiji. Se pravi, usiljujejo te razne organizacije, neke nove postmodernistične vrednote, ki so, bi rekel, tuje. Mladi so odlična tarča za to, zaradi tega, ker še nimajo razvitega kritičnega mišljenja. Zdaj pa čas za oglase. Se vidimo po oglasih. Lep pozdrav nazaj v oddajo Večer v kavarni Hajek, kjer se z nocojšnjo gostjo Zalo Klopčič pogovarjava o vlogi mladih pri ustvarjanju družbe blaginje. Eden od pogojev, da je družba uspešna, da imajo njeni državljani blaginjo, je tudi svoboda. In v konceptu te svobode je tudi svoboda govora. Ampak ta vlada se zdi, da teži k omejevanju te svoboščine. Ja, res je. Ustanovili so tudi strateški svet, ne, za preprečevanje sovražnega govora, ki sicer noben nam ne zna zares definirati, kaj sovražni govor je, ker tudi ne vem jaz, da bi taka definicija sploh obstajala. Vodja je seveda nikakovač, ampak pustimo to. Jaz sem to omejevanje izkusila tudi na lastni koži. In sicer
Velikrat so bile že iz mojega Instagram profila odstranjene objave, zaradi tega, ker pač določeni ljudje, ne bom zdaj govorila, kdo prijavljajo to kot neprimerno vsebino, kot ne vem, rasistično, ksenofobno, homofobno in tako naprej. Tudi vsak moj video, ki gre na TikTok, gre najprej čez poseben ogled, preden gre lahko v javnost. Ne? Upo, si to živ? Pomembna, ne? Če, ja, očitno, če imaš predogleta. Očitno. In tudi, ko sva še s Karim Planinšek delali podcaste, so nam cenzurirali najno prvo epizodo z napisom, da v bistvu širiva dezinformacije in da bo najn podcast pomaknjen nižje na ta na to stran, kjer se vidi virnovic. Ampak ne samo to, kako se spomnil, so tebe tudi napadali, ker si stala pred nekim parlamentom, kjer je pisal neka, bom rekel, neka resnica, spola sta samo dva, ne? Ja, to se pa zgodilo na Paradi ponosa, ker smo samo iz SDM-ja, nekaj mladih nas je stalo s transparentom, da obstajata samo dva spola, kar je osnovno biološko dejstvo, vsi to vemo. In so v bistvu nas te aktivisti in vse sprejemujoči, ne, ljudje, v nas metali steklenice, plastenke, prahove in nas je rabila zaščititi. Fizično se te praktično napade. Ne bom se pritoževala, ker sem cela in nisem, ne bom zdaj delala žrtve iz sebe, ampak ja, so, a ne, sicer vsi smo ok, pa ste samo, vidi ste, kdo zares sprejema, pa kdo ne. Zdaj si pa na teorijo spolov ogleva kratki animirani film. To je zgodba o različnih spolih in spolnih identitetah. Koliko jih je pravzaprav, nihče ne ve, ampak poglejmo si nekatere najbolj zanimive. To je Tone. On je hidrospolnik. Tone. Moje lastnosti so lastnosti vode. Jaz sem kot voda, zato sem hidrospolnik. To je Urška. Ona je drugospolnica. Urška. Jaz se ne morem odločiti, katerega spola sem, zato sem drugospolnica. To je Robert. On je fluid. Robert. Nikoli ne veste, kaj sem. Zjutraj sem lahko ženska, zvečer sem že moški. Naslednje jutro pa ne vem, zato sem fluid. To je Nika. Ona je dvospolnica ali bispolnica. Nika. Jaz sem hkrati moški in ženska. To je Mateja. Ona je barvno spolnica. Mateja. Moj spol se določi na barvo, ki jo imam najraje. Jaz imam rada rdečo barvo, zato sem rdečega spola. To je Miha. On je zvezdospolnik. Miha. Jaz sem kot vesolje, kot meglica univerzuma. Imam značilnost zvezd, zato sem ksenospolnik. Če mislite, da so to vsi najbolj zanimivi spoli, se motite. Še več jih je. To je Monika. Ona je duhospolnica. Monika. Jaz sem istega spola kot duh. Obstajam na višji in ekstradimenzionalni ravni. Jaz sem duhospolnica. To je Marjan. On je knjigospolnik. Marjan. Jaz se v mladem telesu počutim starega, zato sem knjigospolnik. To je Zoran. On je steklenospolnik. Zoran. Počutim se občutljivo, kot steklo sem krhek. Sem steklenega spola, sem steklenospolnik. To je Marička. Ona je dimospolnica. Marička. Počutim se kot dim. Če bo kdo poskušal iti globje v mene, bom ostala brez spola. Zato sem dimospolnica. Ti spoli niso šala. LGBT skupine jih imajo opisane na svojih spletnih straneh. Ampak gremo naprej. To je Sonja. Ona je ogledalo spolnica. Sonja. Sem kot kameleon. Jaz spreminjam spol glede na ljudi v okolici. Zato sem ogledalo spolnica. To je Marko. On je paraspolnik.
Marko. Čeprav sem moški, nisem moški, ampak se samo zdi, da sem moški, tako da se ljudje sprašujejo, ali sem moški ali nisem. Sem paraspolnik. To je Barbara. Ona je interspolnica. Barbara. Jaz sem nekaj med žensko in moškim, zato sem interspolnica. To je Milka. Ona je egospolnica. Milka. Moj spol je tako oseben in poseben, da ga lahko opišem samo jaz, zato sem egospolnica. To je Egon. On je deprospolnik. Egon. Ko sem depresiven, sem ženska. Ko nisem depresiven, sem moški. Zato sem deprospolnik. To, kar smo videli, je le okoli 10% spolov. To, da vsi pripadajo enemu samemu spolu, kateremu bi lahko rekli kretenospolnik. Zala, ti si pravzaprav kot mlada oseba šele na začetku, poti bom rekel na začetku kariere. In glede na to, da se prej govorila o svobodi govora, bo kakšno rekla o ekonomski svobodi, kako ti vidiš slovensko gospodarstvo? Je dovolj svobode, da bi podjetniki ustvarjalno razvijali svoje ideje, ne da bi jih pred tem kdo pretirano reguliral? Trenutno z eno besedo ne. Glejte, jaz sem sicer študentka, moram povedati, da to ni moje področje, vendar opažam, da ta vlada trenutno preveč omejuje podjetnike. Po mojem mnenju je gospodarstvo najbolj pomembna panoga. Zakaj? Ker z njihovim denarjem, ki ga zaslužijo, polnijo državno blagajno, zaposlujejo ljudi, vplivajo na BDP in tukaj zraven pride tudi neko osebno zadovoljstvo podjetnikov. Ta oblast pa se preveč utika. Vemo, da je Golobova vlada povišala davke. Vemo, da je celo spremenila zakonodajo, tako da se je bilo nekaj treba po novem štampljati v vsakem prihodu in odhodu. S tem, da je Golob pravzaprav pred volitvami celo obljubil više davke. V te oddaje smo to že večkrat ponovili, pa bomo še kar ponavljali. Kako je to mogoče, da ljudje volijo take ljudi, ki jim obljubljajo večjo finančno breme, ki posegajo v njihovo denarnico? Mislim, tisti, ki delajo in so ustvarjalni, gotovo niso volili tega, ki jim je obljubil visoke davke, a ne? Ker smo tudi videli, da so vrata zapirala velika podjetja ali pa vsaj odpuščala. A ne? Uh-huh. In kaj v bistvu mi potrebujemo? Mi potrebujemo vlado, ki bo vzpostavila neko predvidljivo davčno sliko. Da bodo lahko mladi podjetniki rekli, aha, ok, v naslednjih nekaj letih pričakujemo davke te vrednosti, te vsote, in potem odpremo svoje podjetje, smo ustvarjali in ustvarjamo za skupno družbo. Tako pa si noben mlad ne upa več odpreti podjetja. Neko stabilno poslovno okolje, da lahko načrtuje. Sej sama veš to komedijo z štempljanjem prihoda in odhoda na delo in kdaj maj. Se zdaj že spreminja to. Nekatera podjetja so že angažirala ljudi, ki so jim ta sistem spostavili, zdaj ga bodo pa praktično ukinili. To je delanje škode, a ne? Kot sem rekla, potrebujemo predvidljivo davčno sliko. To vsaka država, ki želi imeti uspešen, visok BDP in gospodarsko rast, potrebuje. In v Sloveniji tega nažalost trenutno ni. Upam, da to dobimo čim prej. Kaj pa lahko naredite mladi? Kakšna je vloga mladih pri ohranjanju blaginje? Na tej mladi generaciji je precejšnje breme, starevo prebivalstvo se stara, upokojence vse več, pokojninska blagajna je vse bolj obremenjena. Uh-huh. Kaj lahko mladi naredite? Res je, trenutno je v zraku res čutiti neke družbene spremembe. In jaz, če sem se kaj naučila v teh svojih 21 letih, je to, da vedno v življenju pride neko... Zdaj si pa povedala, koliko si stara. Ja, res je, da vedno v življenju pride neko ravnotežje. In po eni strani se vzpenja ta LGBT miselnost in po drugi strani se vzpenjamo mi, konzervativci, ki zagovarjamo, da obstajata samo dva spola, nam je vrednota družina. Po eni strani se vzpenja nek zeleni prehod, nek hud podnebni aktivizem in vidimo
proteste kmetov, ne, ki temu nasprotujejo. Potem vidimo pomankanje moralnih vrednot, ne, in recimo, kaj mene pripeljalo to, jaz sem naredila zakramente. Jaz sem pri svojih 20 letih prejela birmo in obhajilo. Ne. In na nas je, da v bistvu ustrajamo v tej smeri in da se upremo temu levemu levi agendi, ki nas prepričuje, da ne, sej, družina sploh ni pomembna, rajš ne imeti otrok zaradi tega, ker so podnebne spremembe in nočemo otrok pripeljati v ta svet. Ni smešno. Ker otroci onesnažujejo okolje, ja. Ne? In jaz sem dejansko govorila z ljudmi, ki so prepričani, da ne bojo imeli otrok, ker jih ne želijo pripeljati v ta svet. Mene to noro. In zaradi tega sem se tudi jaz podala v politiko, ravno zaradi tega ravnotežja. Ker želim nekaj prispevati, nek glas razuma biti v tej družbi, da mladi dojamejo, da ni treba samo kimati in da se upajo upreti, tako kot se recimo operam jaz in še drugi, moji kolegi in tako naprej. Zdaj si pa pogleva, kaj so o vlogi mladih pri ohranjenju blagine in ohranjenju tradiciji povedali pravzaprav tvoji sovrstniki. Poglejva si anketo. Kar se tiče ustvarjanja blaginje v smislu kakovosti življenja oziroma više kakovosti življenja, mislim, da je, kar se mladih tiče, izredno pomembno, da so razgledani, predvsem politično in predvsem v teh časih, ker šele, ko poznaš dogajanje, po mojem mnenju, in ko poznaš dejstva, lahko delaš take odločitve, ki so dobre zate in posledično tudi za vse ostale. Glede ohranjanja tradicije pa mislim, da igra zelo pomembno vlogo izobraževalni sistem. Torej mislim, da bi morali že v šolah in v izobraževalnih ustanovah delati in dajati poudarek na tradiciji. Obenem tle veliko vlogo igrajo tudi starši, torej vzgoja. Mislim, da je na mladih, da nosimo naprej in dajamo naprej to, kar so nam vsaj nekaterim dali starši, kar se tradicije tiče. Predvsem pa se mladi ne smemo pustiti tej ideji, ki se širi toliko bolj v zadnjih letih, žal, da je tradicija in poudarek na tradiciji in običajih nekaj slabega. Mislim, da je ravno obratno, da je nekaj dobrega in moramo to deliti naprej. Jaz mislim, da kar se tiče mladih, so predvsem mladi podjetniki tisti, ki ustvarjajo blaginjo, kar je v današnjem času potrebno oceniti pa spodbujati. Ker je odločitev nekega mladega človeka, ki še nima izkušenj, predvsem pa nima začetnega kapitala za samostojno podjetniško pot, zelo pogumna. Še posebej pogumna se mi zdi v današnjih časih, ker vlada Roberta Goloba, kot vidimo, s tem višanjem davkov in drugimi negativnimi ukrepi, ustvarja neko okolje, ki nikakor ni naklonjeno podjetnikom. In to kljub dejstvu, da obrtniki pa mali in srednji podjetniki predstavljajo veliko večino slovenske gospodarske moči. Kar pa se tiče ohranjanja tradicije, jaz mislim, da so mladi ključni pri ohranjanju naše bogate kulturne dediščine. Poglejmo samo slovensko glasbo, ki je naš zaklad, slovenska glasbena tradicija, ki se prenaša iz roda v rod, iz generacijo v generacijo, postaja vedno bolj priljubljena med mladimi. To se kaže predvsem v porastu mladih, ki se učijo igrati na harmonko, pa število novih ansamblov, ki jih je v Sloveniji res ogromno. In to kaže na en pomemben trend. In mislim, da bi država mogla to bolj podpirati, tle mislim predvsem na Ministrstvo za kulturo, ki bi mogla nameniti več sredstev pa več promocije tej dragoceni kulturni dediščini. Enako velja za Radio Slovenija, kjer narodno-zabavne pesmi praktično ne slišimo in to ni prav. Seveda pa so še druga področja, kjer mladi prispevajo svoj delež k ohranjenju tradicije. Nedolg nazaj smo po vsej Sloveniji postovali in vedno več mladih se vključuje tudi v tradicionalne običaje, kot so recimo kurentovanje, s čimer ponosno nadaljujejo s tradicijo. In pomembno je, da cenimo in podpremo njihovo vlogo pri ohranjanju naše kulturne identitete in s tem bogatimo našo družbo za prihodne generacije. Meni osebno se zdi, da smo mladi ključni pri ustvarjanju blaginje in ohranjanju tradicije že samo zaradi tega vidika, ker bomo enkrat te aktualne generacije, ki so trenutno aktivne, nasledili. Zato je ključno, da nam oni predajo neke izkušnje, znanje, mi pa mogoče prinesemo v to neke nove perspektive, ideje, ki bi mogoče še bolj izboljšale blaginjo v Sloveniji. Šola in pa družina sta tisti dve osnovi v odraščanju mladostnika, ki ti morata na srce položiti vrednote, tradicije, blaginje, kulture, identitete, ker mlad posameznik ob poplavi vseh teh informacij in vseh
omrežjih in spletu, bo brez prave usmeritve in trdnih temeljev težko nadaljeval to delo svojih prednikov. Zala, bližava se koncu daje, zato bi te prosil, da mal povzameš za zaključek tvoje mnenje o vlogi mladih v sodobnem postmodernističnem svetu. Glejte, na nas bo nekoč stala družba. Mi smo tisti, ki bomo čez nekaj let odločali. In nujno je, da se upremo tem neumnostim in norostim, ki smo jim priča v tem svetu zdaj. In na nas je tudi, da popravimo sliko rodnosti, ki je trenutno zaskrbljujoča. O tem se premalo govori. In na nas je, da ohranimo normalnost, ljubezen do domovine, tradicijo. In glavno vprašanje je tukaj, ne? V kakšnem svetu želimo živeti čez 10, 20 let. Želimo živeti v svetu, kjer se napolno propagira to, da obstaja 100 spolov, so napadi z nožem, polivanje s kislino in tako naprej nekaj vsakdanjega, gre zeleni prehod v neke iracionalne meje. In vse te norosti moramo plačevati neto davke plačevalci, kar pomeni, a ne, da vse te norosti delajo veliko škodo ekonomijam, nacionalnim ekonomijam. Res je. Ali hočemo živeti v nekem svetu, kjer je enakopravnost in ne enakost spolov, kjer živimo Slovenci, seveda, nočem biti izključujoča, nočem posploševati, ampak treba se zavedati, da če ne bomo ohranjali ljubezni do svoje domovine Slovenije, se lahko čez 100 let poslovimo od tega naroda. In zato odločamo mi, mladi, in odločili se bomo na volitvah. Wow. Zala, najin čas se je počasi iztekel. Hvala, ker si bila v kavarni Hajek. Najlepša hvala za povabilo. Hvala tudi vam, drage gledalke in dragi gledalci, da ste bili nocoj v kavarni Hajek. Prijeten večer želim in ostanite še naprej z nami.